Torej, vidimo zaslon, tako kot je treba. Uroš. Ja, v redu je. Dobro. No, lepo pozdravljeni v imenu Odprte akademije. Moje ime je Teja Romih in v Centralni tehniški knjižnici Univerze v Ljubljani delujem kot informacijska specialistka za raziskovalne podatke. Danes bova skupaj s sodelavcem dr. Urošem Kunaverjem izvedla drugi del predstavitve o načrtu ravnanja z raziskovalnimi podatki. Preden začnemo, pa samo nekaj tehničnih navodil, torej predstavitev se snema in bo po zaključku oziroma čez nekaj časa na voljo na YouTube kanalu Centralne tehniške knjižnice za kasnejši ogled. Snemanje bomo ugasnili pred razpravo in prosila bi vas tudi, da vsa vprašanja prihranite za konec predstavitve in da med predstavitvijo ohranite svoje mikrofone ugasnjene. V današnji predstavitvi bomo sledili anotirani predlogi načrtu ravnanja z raziskovalnimi podatki v okviru obzorja Evropa, ki smo jo pripravili sodelavci Centralne tehniške knjižnice in ki si jo lahko snamete prek spodne povezave. V prvem delu predstavitve, ki je potekala 7. aprila, smo si pogledali osnove ravnanja z raziskovalnimi podatki, izbiro zaupanja vrednih repozitorijev, poleg tega pa tudi varnostne, finančne, etične in pravne vidike. Če ste prvi del predstavitve zamudili, si jo lahko ogledate na YouTube kanalu in do nje dostopate prek spodne povezave. V današnji predstavitvi si bomo ogledali enega zadnjih delov prvega poglavja načrta za ravnanje z raziskovalnimi podatki, ki nam je še ostal. In to sta točki 1.3 in 1.6, ki se ukvarjata z vrstami podatkov in pa načinom ustvarjanja podatkov. Ostale dele prvega poglavja smo obdelali v prejšnji predstavitvi. Danes bomo tudi si pogledali poglavja, ki se ukvarjajo samo pripravo podatkov in njihovo objavo. Točke bomo pa obravnavali po takšnem vrstnem redu, kot so zapisane v anotirani predlogi, čeprav si morda ne sledijo v najbolj logičnem vrstnem redu, tako da ne boste zmedeni. No, zdaj pa kar gremo na praktični del. Torej, točka 1.3 načrta za ravnanje z raziskovalnimi podatki vas sprašuje, katere vrste podatkov boste ustvarili ali ponovno uporabili in v katerih formatih bodo shranjeni. Tu navedete vrste podatkov, kar pomeni, ali boste ustvarjali slikovno gradivo, audio gradivo, video gradivo, ali boste producirali neke datoteke instrumentalnih meritev, če se ukvarjate z laboratorijskimi raziskavami. Navedete oziroma opredelite pa tudi datotečne formate, ki jih boste ustvarili ali ponovno uporabili. Nekako tudi utemeljite, zakaj ste se odločili uporabiti takšne datotečne formate, ne vem, ker so pogosto uporabljeni oziroma razširjeni v raziskovalnih skupnosti ali pa jih določa izbrana programska oprema ali področni repozitori in tako naprej. Zdaj, nekako splošno pravilo je, da bi čim več datotek delili v obliki odprtih oziroma standardnih formatov, to so neki formati, ki jih opredeljujejo mednarodna telesa za standardizacijo in ki so odprti in dostopni vsem in so tudi zelo interoperabilni, kar se tiče programske opreme. Zdaj vemo pa, da ni vedno mogoče pretvoriti datotek v te odprte formate, ali pa so kakšni lastniški formati
celo bolj razširjeni kot odprti formati. Zato bi vam predlagala, da se v bistvu preden začnete deliti svoje datoteke, da si pogledate priporočila UK Data Service, do katerih dostopate do prve navedene, prek prve navedene povezave, ki zelo natančno razdeljuje, kaj so priporočljivi in sprejemljivi formati za praktično katerekoli datoteke, ki si jih lahko zamislite. Mogoče bi pa opozorila še na to, da če pa obstaja kakšna možnost, da datoteke instrumentalnih meritev v lastniških formatih, recimo pretvorite v odprte formate, je pa to definitivno priporočljivo. Recimo jaz se spomnim še s časov, ko sem delovala kot raziskovalka, je bilo mogoče iz programske opreme, ki sem jo uporabljala, izvoziti datoteko v Excelovi tabeli. Tudi Excel je recimo eden od priporočenih format, pardon, eden od sprejemljivih formatov, ker je tako razširjen. Če pa ga želite še dodatno pretvoriti v odprti format, pa lahko to naredite v obliki CSV ali pa TAB, to sta preprosta tabelarična formata. Mogoče se sicer tukaj kakšni metapodatki izgubijo, ampak te lahko potem naknadno zapišete ročno med metapodatke, ki jih tudi morate tako ali tako pripraviti. Na tej točki bi predala besedo Urošu. Ja, hvala. Samo moment, da tole podelimo zaslon. Takole, ne? Vidimo celoten zaslon, torej zdaj gremo pač na točko 1.6, ki je tudi ena zelo pomembnih točk oziroma elementov, ki pravi naslednje, da je potrebno opisati, na kakšen način bodo podatki ustvarjeni oziroma kakšen je izvor, ki imenujemo tudi provenjenca, ustvarjenih ali ponovno uporabljenih podatkov. Ne? Torej, ta provenjenca je pač nek strukturiran nabor informacij, kako smo dejansko podatke pač ustvarjali ali pa uporabili, ne? Ponovno uporabljali, oziroma kakšni so tisti podatki, ki smo jih ponovno uporabljali. Torej, za to provenjenco obstaja nekaj standardov za nekatera področja, več o teh standardih se lahko pač preberete na teh povezavah. O proizvoru podatku, oziroma zakaj je ta provenjenca pomembna, smo sicer v začetku leta imeli še na posebno predavanje, ki ga imate tukaj potem na tej povezavi, ampak sem bomo pač na hiter pač povedali. Ne? Torej, kaj je provenjenca, tudi če torej po teh standardih, pa tudi če standarda ni ali pa ni primeren, torej more podatki o izvoru vaših raziskovalnih podatkov, pa tudi drugih podatkov, ki boste uporabljali, torej vsebovati vse tiste informacije, ki so potrebne za popolno razumevanje, na kakšen način ste podatke pridobili in obdelali. In to pomeni, da recimo treba vključiti vsaj naslednje stvari, kdo, kdaj, kje izvedel meritev, raziskavo, anketo, kalibracijo in tako naprej. Katera metoda, zapravo, a gre za neko spektroskopijo, a gre za anketiranje, a gre za karkoli. Ne? S kakšnim inštrumentom, proizvajalec, tip, naziv, in tako naprej. Pod kakšnimi, recimo, zunanjimi pogoji je bila izvedena meritev, se pravi, recimo, v ne vem, kemiji, fiziki, to temperatura ali pa tlak, ne? Kakšni so bili pa zdaj nastavitve, ki smo jih uporabljali ali pa predpostavke, ne vem, kako smo izbrali inkatirance ali pa topilo, kako je bil inštrument kalibriran spet, po kakšnem standardu, kdo, kdaj, na kakšen način. Kako je bila pravilnost rezultatov verificirani. Ali smo uporabili slepe probe, kontrolne skupine, ali smo zmerali ozadje pri kakšnih okoljskih meritvah. Ne? Kakšna je natančnost, točnost in občutljivost meritev in seveda na koncu tudi kako so bili podatki obdelani, algoritmi, parametri, programska oprema. Tukaj bom pokazal na hiteren primer, o tem je bilo več govora, pač kukor sem že rekel v posebnem predavanju, torej, opisa provenjence po standardu, geoprostorskim standardu PCCS, ki ga uporablja tudi NASA,
Ta pač predvideva pet glavnih kategorij, kjer so priprava na meritve, tle pač pride vse od opisov inštrumentov, podatkov, kalibracij, potem nivo podatkov. Ne. Oni recimo ločijo, ali gre za surove, neprocesirane podatke, potem ali so podatki zdaj že na prvi, na drugem nivoju izpeljani, naprimer georeferencirani, na tretjem nivoju so lahko te podatki nekako normirani, preračunani in na četrtem nivoju so analizirani podatki in seveda moramo za vseh umestne nivoje vedeti, na kakšen način so bili preračunani, po kakšnih algoritmih, s kakšnimi parametri. Potem je seveda dokumentacija o pridobljenem podatkovnem setu, spet člani merilne ekipe, uporabljeni algoritmi in tako naprej, da ne bom vsega bral. Potem je kalibracija, vse o kalibraciji, metoda, okolje, podatki, uporabljena programska oprema. Potem seveda so, je ustvarjena programska oprema, pač, ki smo jo uporabili za recimo preračunavanje ali karkoli. Ne. In seveda tudi, kako smo to programsko opremo testirali, kakšni so bili rezultati testiranja. Potem kakšni eventualni dodatni podatki, ki so bili uporabljeni in pa dokumentacija v postopku validacije. Ali smo to, kar smo zmerali, ali je resnici resnično, ne, ali je pravilno. Na kakšen način smo to ugotovili, da smo imeli nek testni set ne? In seveda na koncu seveda še tudi programska oprema, ki je potrebna za predavanje podatkov, to bomo tudi še srečali naprej, ko bo pač Teja prepovedovala o točki 2 v drugem delu. Torej, v okviru tega podatka treba zapisati tudi vse postopke, ki ste jih izvedli za zagotavljanje kakovosti podatkov. Ne? No, o tem, tale slajd bomo potem še enkrat na koncu pri pač točki, ki to zahteva, videli. Potem smo pa zdaj pri drugem poglavju. Drugo poglavje se ukvarja pač vprašanji, ki so pač, ne vem, če jedro današnjega predavanja in sicer kako pripraviti podatke, da bodo v skladu s temi načeli fair. Zdaj, za tiste, ki morda tega ne poznate, to je kratica, ki je tako malo besedna igra na fair play, ampak dejansko so pa to črke, ki pomenijo štiri principe. F pomeni findable, torej da lahko podatke najdemo na osnovi njihovih metapodatkov. A pomeni accessible, to se pravi, da so v resnici dostopni z odprtimi in standardnimi protokoli. Interoperable je ravno to, o čemer sem govoril malo prej, ne? Eno od teh stvari, da so zapisani v takih formatih, s takimi zaslovi in torej na ta način, da lahko pač drugi to razumejo in reusable, da so pač, da iz meta podatkov zvemo dovolj, da lahko uporabimo in ponovimo pač neko raziskavo. Zdaj bomo pa prišli še kar na pač pod točke tega, te točke 2.1, torej F pomeni, kot smo rekli, zagotavljanje najdljivosti, findable. In prvo vprašanje z tega področja pravi, ali bodo podatki označeni s trajnim identifikatorjem. O tem smo že pozaprav govorili v prvem in to je pač v prvem predavanju, to je ena stvar, ki je pač pomembna tudi pri izbiri repozitorija, ali ta omogoča, ali pa tudi ne. Vsekakor pa se smatra označevanje raziskovanih podatkov in seveda njihovih metapodatkov s temi PRSPIDI, torej Persistent Identifier, ne, ena bistvenih sestavin tega prvega načela findable. Namreč ta omogoča enolično in trajno označitev objavljenih, pač objavljenih podatkovnega seta. Ne. Potem drugo vprašanje, ali bodo podatki opisani z pač, da bodo imeli razširjenje metapodatke, oziroma v angliščini rich metadata. To pomeni, da je treba seveda vključiti čim več informacij o vsebinskem kontekstu, o kakovosti, o vsem pač, kar je. Ne, priporočamo seveda, to bomo še pol, bomo še enkrat ponavljali te zadeve, najbolje je to brati v obliki podatkovnega članka. Če pa podatki odložite v zaupanje vreden repozitorij, vas če so ta repozitorij področni repozitorij, se pravi specializiran na neko področje, potem velikrat vas že tak repozitorij ima pač neko podatkovno schemo, ki to vse te podatke vsebuje. Če ne, pa v obratnem primeru pa je treba pač priložiti zraven neko datoteko, ritmi, ki je lahko tekstualna, najmanj preprosto tekstualna, lahko je pa tudi v kakšni obliki, v kakšni schemi, kot je kakšni XML schemi.
No, pa je seveda podobno vprašanje, katere meta podatke, ne? Se pravi, če ne bomo nekega standarda uporabili, potem bomo napisali, kaj bomo v tem načrtu bomo napisali, katere meta podatke bomo seveda napisali. Ne? No in seveda potem smo zdaj pri standardih, katere pač splošne ali pa področne meta podatkovne standarde bodo pri tem upoštevani. Ne? Zdaj, teh standardov je ogromno. Ne? Mogoče znana v slovenskem prostoru sta Mark Record, ki je standard za izmenjavo knjižničnih kataložnih zapisov, uporablja ga recimo COBIS, pa Dublin Core, ki ga večina repozitorijev za literaturo uporablja. Velikrat je meta podatkovni standard že določen z izbiro repozitorija in seveda potem samo tukaj povemo, kater pač standard uporablja repozitorij, ki smo ga izbrali. No, več o teh si lahko preberete na spodnem linku. Kaj pa, če niso, ne, po standardu, v tem primeru pa seveda, kot je že eno prejšnjih vprašanj zahtevalo, navedemo katere in recimo lahko pri tem uporabljamo priporočila OpenAir, ki recimo med drugim navajo recimo tale set, se pravi identifikator, to smo že rekli, kdo je kreator, naslov, kdaj je bilo publicirano in tako naprej. Ne. Torej, cel kup stvari, ki jih je treba napisati, da so seveda te podatki nekako čim bolj najdljivi. Ne. No, pa naslednja točka nas sprašuje, ali bomo uporabljali ključne besede za zboljšanje najdljivosti in pač morebitne ponovne uporabe. Torej, pišite, tukaj je treba opisati, na kakšen način boste meta podatke izboljšali z ključnimi besedami, pri tem se lahko pomagate z geslovniki, terminološkimi slovarji in podobno, o tem bomo še potem kasneje govorili. Seveda lahko si pomagate pa tudi z nekaterimi Googlovimi orodji, kot so Google Trends in Google Ngram Viewer, lahko pa tudi porabite pač Google Data Set Search, kjer pač lahko poiščete, kakšne ključne besede so uporabljali drugi. Naslednje vprašanje, ali bodo meta podatki dostopni način, ki bo mogoče strojno zajemati. Ne? Torej, če da, to je spet ena stvar, ki je velikrat odvisna od repozitorija. Torej, to je ključno zajemanje, ključno za to, da so strojno zajemljivi te podatki, je, da so pripravljeni po določenem standardu, naprimer OpenAir. Ne, in to je pač večinoma vezano na repozitorij, ki to podpira ali ne. To omogoča nam to hierarhično gradnjo, da višji repozitorij, ki pač zbirajo podatke iz pač primarnih, te podatke lahko, da so tam najdljivi. Tako zdaj bi pa spet predal besedo tej. Teja, izklopljen naš mikrofon. Ja, sem že rešila. torej, ja, jaz tudi še nadaljujem nekaj malega o repozitorijih. Torej, točka 2.2 se ukvarja z dostopnostjo podatkov in kar smo sicer v večji meri obravnavali že v prvem predavanju oziroma prvi predstavitvi. Prve tri podtočke tega poglavja se nanašajo na to, v kakšnem repozitoriju bodo podatki shranjeni, ali repozitorij podatkom določi trajni identifikator in ali repozitorij omogoča zunanje povezave. Zdaj, tukaj bi samo to mogoče omenila, da je dodeljevanje trajnih identifikatorjev ena od ključnih lastnosti zaupanja vrednega repozitorija, tako da če za svoje podatke izberete zaupanja vreden repozitorij, potem ste pravzaprav zadostili vsem tem trem pogojem. In kako izberete zaupanja vredne repozitorij? Najlažje tako, da greste na tole spletno stran refridata.org. Refridata.org je v bistvu neka zbirka podatkov o
vseh svetovnih repozitorijih. Jaz tule prikazujem primer Slovenskega arhiva družboslovnih podatkov in v bistvu v enem od zavihkov z opisom lastnosti tega repozitorija je tudi informacija o tem, ali repozitorij dodeljuje trajne identifikatorje, v tem primeru ja. Ostale v bistvu kriterije, po katerih se repozitorij vrednoti kot zaupanja vreden ali ne, pa si lahko ogledate takole na v zgornjem desnem kotu in v bistvu, če so vse tele, vsi tile kvadratki, bi rekla, obarvani, potem ste lahko prepričani, da je izbira tega repozitorija res, bi rekla, prava. Mogoče še samo o tem, o teh trajnih povezavah, se pravi, ti neki permalinki pač to niso trajni identifikatorji, zaradi tega, ker trajni identifikator bo pravilno, bi rekla, vodil do podatkovnega seta, tudi če se podatkovni set premakne. V primeru navadnih trajnih povezav, kot so pa recimo pač HTTP, HTTPS in tako naprej, v tem primeru pa sicer so podatki najdljivi, ampak ne moremo pa biti čisto 100%, da bodo vedno ostali na istem mestu in da bodo tiste povezave vedno delovale. Ok, potem smo pri zelo pomembni točki, s katero tudi mislim, da ima kar dost uporabnikov težave ali pa ima pomisleke, torej ali bodo vsi podatki odprto dostopni. Zdaj, tukaj je treba najprej razumeti, da Evropska komisija predvideva, da je dostop do podatkov privzeto odprt. Izjeme od odprtosti se lahko uveljavljajo v dveh primerih in sicer, če bi odprti dostop do podatkov ogrožal zakonite interese upravičenca, vključno s komercialnim izkoriščanjem, ali pa če bi bil v nasprotju s kakršnimi koli drugimi omejitvami, še posebej s konkurenčnimi interesi Evropske unije ali pa obveznostmi upravičenca po pogodbi o financiranju, kamor zapade recimo zaščita osebnih podatkov, tajni podatki in tako naprej. Se pravi, v tem pod to točko opredelite, ali boste uveljavljali katero od teh upravičenih izjem. Je pa mogoče tu treba poudariti, da odprti dostop ne pomeni nujno, da so podatki odprto dostopni takoj za nedoločeno prihodnost ali brezpogojno. Se pravi, načine, da se omeji dostop do podatkov, ki so se pravi omejeno odprti, to pa določa naslednja točka. Se pravi, ta točka se tudi nanaša na pravne in etične vidike, ki smo jih obravnavali v prvi predstavitvi. Torej, dostop do podatkov lahko omejite na tri načine, s časovno zaporo oziroma embargom, s časovno omejitvijo in pa z omejitvijo dostopa. Seveda je, če boste dostop omejevali, potem je treba tudi napisati, kdo pa bo imel dostop do podatkov in na kakšen način, se pravi, ali bo možen dostop nadaljavo prek neke varne povezave za autentikacijo, ali bo možen samo fizično, recimo na sedežu vašega podjetja, v varni sobi, in ali bo potreben za dostop, ali bo potrebna neka odobritev pristojnih organov. Če boste dostop omejevali fizično, se pravi, bi rekla, fizično v ožjem pomenu besede, tako da boste dostop omogočili samo neki varni sobi ali pa v širšem pomenu besede preko neke varne povezave, potem morate opredeliti tudi načine, kako boste ugotavljali identiteto oseb, ki bodo do teh podatkov dostopale. Seveda morate v tem primeru tudi upoštevati zakonske predpise glede identifikacije in varstva osebnih podatkov in ker je to
področje zelo, zelo kompleksno, bi vam mogoče na tej točki svetovala, da se obrnete tudi na urad informacijskega pooblaščenca, da boste prepričani, da so vaši, bi rekla, vaši protokoli nekako skladni s slovenskim pravnim redom. Bomo pa tudi v prihodnosti v CTK zaposlili nekega pravnika oziroma pravnico, se pravi, dolgoročno se boste verjetno lahko posvetovali tudi z nami. Potem embargo. Embargo oziroma časovna zapora pride upoštev najpogosteje pri zaščiti intelektualne lastnine oziroma patentiranju, včasih mogoče tudi v kakih drugih primerih, ne vem, tajnih podatkih. Pomeni, da podatki, da navedete, koliko časa bodo podatki ostali zaprti in po kolikšnem času jih boste odprli. Se pravi, recimo v primeru patentnega postopka je smiselno, da podatke ohranite zaprte do pridobitve patenta, potem, ko je patent pridobljen, jih verjetno lahko odprete, če ne v celoti, pa vsaj delno. Mogoče je treba opozoriti še tudi na to, da je časovna zapora odvisna tudi od samega repozitorija, ali jo omogoča ali ne. Se pravi, če je časovna zapora za vas relevantna, morate ta vidik upoštevati pri izbiri repozitorija. Potem naslednja točka sprašuje, ali bodo podatki dostopni z uporabo odprtega in standardiziranega protokola za dostop. Seveda tukaj se v vsakem primeru priporočajo neki odprti in standardizirani protokoli, ti so recimo HTTP in HTTPS, ta dva gotovo poznate, potem še FTP in pa OAI, PMH. Več o njih si lahko preberete na navedeni povezavi, jaz tukaj le ne bi šla v podrobnosti. Bi pa samo omenila mogoče za te, ki so manj znani, no, slovenski DIROS naj bi počasi vzpostavil infrastrukturo, v kateri bo uporabil tale the Open Archives Initiative protokol. Potem odobritev pristojnega organa, se pravi, ali je zaradi narave in vsebine podatkov potrebno, da za dostop pridobite še neko dodatno dovoljenje. Zato pride največkrat upoštev v primeru osebnih podatkov, potem verjetno kakih medicinskih podatkov in podobno. Tisti, ki se s tem ukvarjate, ste verjetno s tem že dobro seznanjeni. Tukaj potem bi vas samo, bi rekla, da načrt za ravnanje z raziskovalnimi podatki opomni, da te podatke, te informacije zapišite tudi v sam načrt ravnanja s podatki. Potem licenciranje podatkov in metapodatkov. Ali bodo metapodatki odprto dostopni in licencirani v skladu z odprto licenco CC0? Če ne, pojasnite zakaj. V veliki večini primerov so metapodatki licencirani s CC0. Se pravi, uveljavljati izjeme za to je dosti zahtevno. Namreč metapodatki se načeloma obravnavajo kot neke, bi rekla, faktualne informacije, ki v bistvu za katere ni mogoče uveljavljati avtorskih pravic. Ne vem, najbolj tipičen primer je s katerimi, bi rekla, inštrumenti in pod katerimi pogoji so bile neke meritve izvedene, ne? Se pravi, ni ravno avtorsko delo, če ste delali meritev pri 25 stopinjah Celzija. Tako da, če vas zanima kaj več o pravni podlagi tega pravila, potem vam priporočam, da si preberete članek, do katerega dostopate prek tele navedene povezave. Obstajajo in pa seveda več v sami licenci si pa lahko preberete tu.
V zelo redkih primerih, ki pa seveda tudi obstajajo, in tukaj gre predvsem za patentne postopke, kar je malo odvisno tudi od patentne zakonodaje samega, bi rekla, področja, kjer boste nek svoj izum patentirali. Ne? Tukaj recimo Evropska unija ima za, glede patentne zakonodaje bistveno strožje kriterije, kot pa naprimer ZDA. V zelo redkih primerih pa je smiselno, da ohranite metapodatke mogoče tudi zaprte, če bi se že iz metapodatkov dalo razbrati, za kakšen izum gre. No, v tem primeru izjemo utemeljite v tej točki. Potem, ali bodo metapodatki vsebovali informacije, ki bodo omogočile dostop do podatkov, se pravi tukaj v tej točki, če je smiselno navedete trajni identifikator, ki vodi do podatkov. In to zahtevo večinoma, kot smo že omenili prej, izpolnite z izbiro zaupanja vrednega repozitorija. Potem, kako dolgo bodo podatki na voljo in najdljivi, ter ali bo zagotovljen dostop do metapodatkov tudi potem, ko podatki ne bodo več na voljo. To pride najbolj, bi rekla, najbolj smiselno, je to točko obravnavati v primerih recimo zaščite kakšnih osebnih podatkov, ki zapadajo naprimer pod GDPR, ki dovoljuje tako imenovano pravico do pozabe. Se pravi, podatki so dostopni samo nek določen čas, potem pa se morajo izbrisati, ampak v tem primeru se priporoča, da ostanejo na voljo še vedno metapodatki kot nek dokaz, da so podatki nekoč obstajali in recimo tudi za kakšno vrsto raziskave je šlo. Potem naslednja točka, ali bo za dostop oziroma uporabo podatkov potrebna dodatna dokumentacija oziroma informacija o programski opremi za uporabo. Ta točka se nanaša predvsem na uporabo recimo neke programske opreme, še posebej tiste, ki ste jo pripravili sami, izdelali sami in v bistvu brez nje se podatkov ne da uporabljati, brez nje se podatkov ne da odpreti. V tem primeru morate tukaj navesti, za kakšno programsko opremo gre. In pa mogoče tukaj sem pridejo tudi še kakšni, upoštev še kakšni raziskovalni protokoli in podobno. Torej, več o sami tej programski opremi zapišete pa v naslednji točki, ali boste podatkom ustrezno programsko opremo tudi priložili. Zdaj, mi priporočamo, da kadar gre za avtorsko programsko opremo, ki je v obliki odprte izvorne kode, torej se jo sme deliti, da skupaj s podatki v repozitorij odložite tisto različico te programske opreme, ki je potrebna za odpiranje podatkov. Preostali del kode pa odložite v namenske repozitorije za kodo, to so recimo GitHub, Bitbucket, GitLab in tako naprej. Zaradi tega, ker v ti namenski repozitoriji potem poskrbijo še za druge stvari, ki se tičejo kode, ne vem, recimo odpravljanje hroščev in tako naprej, in tudi v teh namenskih repozitorijih se bo mogoče programska oprema tudi še posodabljala. Več o odprti programski opremi si lahko in njeni povezavi z raziskovalnimi podatki si lahko preberete tukaj na navedenih povezavah. Kadar gre pa za tržno programsko opremo, pa ne priporočamo, da bi se pravi neko lastniško programsko opremo odlagali v repozitorij, tudi če jo imate. Priporočamo, da zgolj navedete povezavo na spletno stran podjetja, ki programsko opremo izdeluje in potem jo lahko raziskovalci, če jo potrebujejo, lahko sami pridejo do nje.
Vseeno pa dopišite, za katero različico programske opreme gre, ker starejši instrumenti mogoče niso več kompatibilni z novejšimi različicami in obratno. Torej, zdaj pa spet predajam besedo Urošu. Ja, hvala. Takole gremo zdaj seveda na tretjo podtočko znotraj točke 2, ki govori o interoperabilnosti podatkov in prvo vprašanje se pač glasi, katere za veslovnike, šifrante oziroma podobne stvari boste uporabili pri podatki, pri pripravi podatkov in meta podatkov. Tukaj gre seveda za razna izoslovja, sistematike in podobne zadeve, ki pač zagotavljajo, da uporabljate iste ali pa neke priznane, standardizirane besede, pa bomo malo pogledali, kaj so te zadeve lahko. Torej, najbolj osnovna stvar je nek slovnik, terminološki slovar, leksikon, kjer gre za seznam pojmov in neko kratko razlago ali pa v primeru slovarjev mogoče tudi malo daljšo. Primeri so recimo kakšen bibliotekarski terminološki slovar, leksikon računalništva in informatike. Skratka, če recimo uporabljate izraslovje iz takega slovarja, ne, potem to pač v to točko napišete. Ne. Potem imamo razne šifrante, ki povezujejo pač pojme z številkami, ki so potem uporabljene naprej v bazah. Ne. Potem so razni registri, gre za seznam objektov ali pa pojmov, ki je sicer mnogokrat opremljen s številkami, se pravi v bistvu neka nadgradnja šifranta, ampak na podlagi teh in zraven so pa tudi neki podatki, na podlagi katerih je možno enoločno določiti posamečen objekt. Tak primer je recimo CAS Registry Number, poznana zadeva v svetu organske kemije, kjer pač to je številka, ki enolično določa neko kemijsko spojino. V tem samem registru pa so tudi objavljeni podatki, se pravi povezave na članke, ki govorijo o tem, kako to spojino, kakšne so njene lastnosti, kako jo točno določati in tako naprej. Podobno velja recimo tudi za registar prebivalstva, kjer je poleg imena in priimka, pa emšota, ne, je potem so še podatki drugi, ki enolično identificirajo pač tisto osebo. Podobno je Connor podbaza v Cobisu, za avtorje Orkid, ki hkrati funkcionira tudi kot izvor torej teh trajnih identifikatorjev za fizične osebe, za raziskovalce. No, naslednja, malo bolj kompleksna stvar je tezavr. Tukaj gre pa za kontroliran in organiziran geslovnik, v katerem so tudi odnosi med recimo podrejenimi in nadrejenimi pojmi, sinonimi, nasprotja, zajeti. En to zelo znan primer je medicinski tezavr, Medical Subject Headings, ki, po katerem se cel svet, cel pač svetovna medicina ravna. Potem imamo različne nomenklature. Tukaj gre pa za sistem poimenovanja objektov ali pač pojmov, ki se vključuje tudi pravila za tvorjenje imen. Naprimer, tak primer je Jupakova nomenklatura kemijskih imen, predvsem v spet organskih kemiji, kako se določena pač spojina, ki ima znano strukturo, imenuje samo točno na en način, so natančna pravila za to. Podobno recimo tudi nomenklatura rastlinskih imen, kjer je pač rod, vrsta pa kratica tistega, ki je to določil. Potem imamo še razne druge klasifikacijske sisteme, ki so pač spet hierarhično urejeni sistemi pojmov. Primer je recimo univerzalna decimalna klasifikacija v knjižničarstvu, ki klasificira literaturo s pomočjo nekih številčnih identifikatorjev, daljša ko je številka, bolj specifično in bolj osko je opredeljen pojem, ki ga pač ta številka označuje. Ne? Potem so taksonomije, to so hierarhične klasifikacije, po katerih so stvari organizirane v skupine. Najbolj znan primer mogoče je klasifikacija rastlinskih živalskih vrt. Ne? Imamo deblo, dobro, jaz nisem biolog, mogoče bom kaj zgrešil, razred, družino in tako naprej. Ne? Torej, da te skupine, znotraj katerih so potem na koncu vrste. Ne? No, potem zadnji pa so pa ontologije. Ta beseda ima dva pomena, nekako v širšem pomenu, pomen sistem, filozofsko gledano bolj, organizacija znanja, gre torej za okvir oziroma neko strukturo, v kateri so organizirani katalogi, taksonomije, terminologije, skratka drugi te. In v ožjem pomenu
predvsem računalništvu v sodobnem času se pa nanaša na razlago skupine idej oziroma nekih konceptov na nekem področju oziroma domeni, ki določajo medsebojno povezanost teh idej. Ne? En primer recimo je gene ontology na področju biologije. No, potem seveda naslednje vprašanje, če pa ne, nimamo takega geslovnika ali bomo uporabili svoj lastni geslovnik in če ga bomo, potem ali bomo naredili prevedbo in seveda kako ga bomo licencirali. Ne? Tudi tukaj si priporoča CC nič, ne? Ker sicer, če je nekdo misli, da bo to se razširilo in da bo celotna znanstvena skupnost na njegovem področju začela to uporabljati, potem je to smiselno licencirati CC nič, da se potem ne ukvarjamo, ker to potem postane nekaka skupna common knowledge. Ne? Potem naslednja točka sprašuje, ali bodo vaši podatki svojali podatki na druge podatke. Ne? Torej, vsekakor je potrebno navesti trajne povezave po možnosti za seveda PIDI na druge podatke, ki jih boste v vaši raziskavi uporabili, bodi si, da so to vaši ali pa kakšni vaši prejšnji, starejši podatki ali pa neki drugi, oziroma boste z njimi primerjali. Ne? Pri tem seveda je treba tudi navesti izvor podatkov, provenienco teh podatkov in seveda mora bitno obdelavo načine, kako ste te podatke, kako boste, ne? Tukaj govorimo o načrtu, te podatke dodatno obdelali. No, potem je pa točka, zadnja točka, FERA, ne? Torej reusable, ponovna uporaba in sicer na kakšen način boste zagotovili dokumentacijo potrebno za ponovno uporabo podatkov. Ne? Tukaj te stvari se zdaj malo prikrivajo, ne? Torej pri tem je treba pojasniti, kako boste pač to naredili. Zagotoviti morate, ne? Da bodo vsi podatki na voljo, ki jih lahko nek uporabnik, seveda o predpostavki, da je strokovnjak na nekem področju, ne, da bo to razumel, da bo lahko samostojno uporabil te podatke, ne da bi bilo treba pač spraševati originalnega avtorja karkoli. Ne. In seveda tukaj spada izvor podatkov, opisi formatov, uporabljeni geslovniki, za šifranti in podobne stvari. Kot smo že rekli, še enkrat, najprimernejša oblika te dokumentacije je podatkovni članek ali pa opis izvora v enem od standardnih formatov. Naprimer, provenjenca v pač enem od standardov. Ne? Lahko napišemo tudi, če tega nimamo, eno zelo dobro preberi me, readme datoteko, kjer so te informacije zajete. Nekateri področni repozitori, se pravi še enkrat specializirani za neko področje, naprimer za genome, pa lahko uporabljajo tako bogato podatkovno schemo, da v bistvu vsebujejo vse podatke, ki so potrebni nekomu drugemu, da bo razumel na kakšen način in so bili te podatki pridobljeni. V tem primeru pa pač dodatno opis mogoče ni potreben. Ok, potem smo pa pri licenciranju. Torej vprašanje je, ali bodo vaši podatki dostopni po javni domeni, se pravi licencirani za CC nič, ali in če ne, ali bodo licencirani s kakšno drugo odprto licenco, naprimer CC BY. Pri objavljanju raziskovalnih podatkov običajno uporabljamo licence Creative Commons. Ne? Delo, torej, ki je opremljeno z licenco nič, so dal avtori v javno domeno in se s tem globalno odpovedali vsem svojim pravicam, torej avtorski. Ne? To delo je dovoljeno kopirati, spreminjati, razširjati, komercialne namene, brez prošnje in predvsem tudi brez navedbe avtorstva. To pomeni, da to postane nekaka javna last. Ta licenca, torej povedali smo že prej, Teja povedala, da se to zahteva pač za meta podatke, ne? Ker gre v bistvu za podatke o nekih avtorskih podatkih. Sicer pa je za pri licenciranju podatkov samih, je pa to primerno za take podatke, kjer, ali pa druge rezultate raziskave, ki imajo tako širok in splošen pomen, da recimo, ne vem, stalno navajanje avtore ne bi bilo smiselno, ne vem, neka pač slika iz vesolja, ne vem, bi lahko NASA dala na CC nič, pa ne bi bilo treba navajati, kdo je, morda kakšna programska oprema, ki jo damo v public domain, ne, se pravi, to je v bistvu nekaj ekvivalent CC nič. Ne.
Primerno je pa, ko sem že prej omenil, tudi za različne geslovnike, tezaure, sistematike, ki jih je prvotni avtor začel graditi, z namenom, da bi jih bo potem širša skupnost dopolnjevala, in pa bi bilo sicer narodno na vsaki verziji še kakšnega avtorja dodajati, skratka, tudi to postane pač pošto. Druga licenca je pa CC BY, to je priznanje, ta pa pač predpostavlja priznanje avtorstva. To pomeni, da so avtori svoje delo dali na voljo za nadaljno uporabo, v bistvu pod enakimi pogoji kot prej, samo da je potrebno navesti avtorstvo. Ta licenca je mogoče najbolj pogosto uporabna odprta licenca pri odprtih objavah podatkov, pa tudi pač člankov, zato ker pač znanost funkcionira na tem, da se pač vedno navaja avtorja. Ne? Potem so pa še varianti te licence, kot je licenca CC BY non-commercial, ne, se pravi, pa je licenca, ki zahteva pač tudi izvedena dela, da so licencirane na enak način. Te se mogoče uporabljajo redkej, oziroma je treba res prebrati pogodbo in pač to skomunicirati s financerjem, ali to lahko naredimo, pa tudi zakaj. Ne. No, pa so pa še poleg teh Creative Commons so bile za posebej za odprto objavljanje programske opreme, ne, so bile razvite cel kup raznih odprtokodnih licenc. Ena najbolj znanih je tale GNU General Public License. Jih je pa še cel kup drugih in o njih si lahko več preberete v temle priloženem linku. No, pa naslednje vprašanje je povezano s prejšnjim, ali bodo v primeru, da bodo podatki licencirani z uporabo drugih licenc, tukaj razumemo seveda ne teh odprte, ne, torej lahko uporabljale še tretje osebe, zlasti še po koncu raziskave. Ne. To je bolj spet izjema kot pravilo v primeru, ko pač boste nekaj licencirali drugače, kakšen, torej, kako bodo lahko, kakšna bo vendarle dostopnost. Ne. Potem je pa še točka 244, ki sprašuje, ali bo izvor podatkov temeljito dokumentiral skladu s ustreznimi standardi. Ne. O izvoru podatkov za provenienci smo že veliko povedali pri točki 1.6. Ne. Tukaj bolj v bistvu ta vprašanje predvsem zahteva samo odgovor na to, kater standard bomo uporabili, če ga bomo, ne. Kako bomo pa to naredili, smo pa že pri točki 1.6. Pač pa drugi del tega vprašanja je pa tudi vpišite vse ustrezne postopke zagotavljanja kakovosti podatkov. Ne. To je pa zdaj malo več kot provenienca. Ne. In sicer gre za v bistvu vprašanje, bom povedal kar primer, ne. Recimo, da v provenienci napišete, da je bila meritev izvedena pri 25 stopinj Celzija. Ne. Zdaj, kaj to pomeni? Kako vi veste? A ste prebrali ste z enega inštrumenta ali pa mogoče iz, pač vsakem primeru z inštrumenta, ne, ker tudi termometer je inštrument. Ne. Zdaj, kdo je umeril ta inštrument? Kdo zagotavlja? Kakšni so postopki, ki zagotavljajo, da je v resnici tam noter res 25 stopinj? Da, kdo preverja klimatsko napravo? Kakšni so postopki, ne, za to? In seveda mnogo podobnih vprašanj. Ne. In tukaj gre predvsem za neke politike, ki jih pač določene raziskovalne organizacije, naprimer inštitut, oddelek ali karkoli, sprejmejo, ki zagotavljajo pač integriteto, kakovost in ponovljivost podatkov, ki jih pač pridobimo in pri tem upoštevanje nekih protokolov, standardov in tako naprej. Ne. Tukaj je par primerov, recimo treh različnih univerz, kjer pač se dotika vseh teh vprašanj do izobraževanja raziskovalnega kadra o tem, ne, kako torej zadevo pač torej kako meritve oziroma zajemanje podatkov izvajati tako, da bodo pač da je kakovo zagotovljena. Ok, potem smo pa pri točki 3, ki je sicer na srečo zelo kratka, in se govori o drugih rezultatih raziskavih. Torej, vprašanje je, ali boste ustvarili tudi neke druge rezultate raziskave ali raziskav, kar seveda razumemo, potem pojmo se, razumemo programsko opremo, delovne postopke, protokole, modele, morda tudi kakšne fizične stvari, kot so novi materiali, protitelesa, reagenti, vzorci. Ne, torej,
predvsem programska oprema, s katero ste ustvarili, mora biti pač ali pa predelali podatke, je pomembno, da jo, in če ste jo seveda sami razvili, je pomembno, da jo pač ravno tako posebej objavite in v tem delu pač načrta napišete, kako boste to naredili. Ravno tako je priporočljivo, da uporabljate principe FAIR, opišete vse z pač preberimi datotekami in tako naprej. Seveda tudi za te druge rezultate raziskave, ki boste objavili, veljajo enaki varnostni in etični vidiki kot sicer za pač običajne podatke. Tako na tem mestu bomo pač zaključili z predavanjem in bomo tudi ustavili snemanje.